18. maja bo kriptokonferenca z novim kriptomilijonarjem iz Slovenije, kjer boste izvedeli, kako zaslužiti s kriptovalutami v letu 2022. Kliknite spodaj in si rezervirajte svoje mesto. V živo bi ti rad 18. maja pokazal, kako lahko tudi ti zaslužiš s kriptovalutami v letu 2022. Prideš lahko s svojim računalnikom in me vprašaš karkoli, saj bom odgovarjal na vsa vaša vprašanja. Se vidimo! Klikni spodaj za rezervacijo karte.